su turismo, reformu, vsekako podpiramo. Argumenti za podporo so sledeči, v bistvu eno stvari se je že gospod iz ministrstva dotaknil, je ta v bistvu problem padanja odmernega odstotka, ki je pač vprašanje, kakšno je bilo takrat zavedanje o tem problemu, ko se je leta 2000 sprejemala tista pokojninska reforma, ki trenutno velja. Ampak v vsakem primeru je tisti zatrpnik trenutno veljavni zakon privedel do tega, da pokojnine padajo. In seveda v največji meri padec pokojnin prizadane tiste, ki imajo že po osnovi najnižje pokojnine. To je en razlog, v bistvu, da se ustavi ta trend. Druga stvar, ki je za nas v LDS-u velika prednost te pokojninske reforme, je to, da se pokojninska blagajna kot taka ščisti nekaterih stvari, ki v pokojninsko blagajno ne sodijo. Tretja zadeva je pa ta, da enostavno nam v bistvu razvoj v svetu, v Evropi, zahodne civilizacije, če to še prekaže neke trende. V bistvu smo ena izmed držav, ki imamo, oziroma mislim, da smo dejansko v Evropski uniji država, ki ima najnižjo starost, kjer je breme za delovno aktivno prebivalstvo, oziroma breme za tiste, ki prispevajo v pokojninsko blagajno, neproporcionalno narašča v primerjavi z drugimi državami. Mi imamo na tem referendumu debato 65, po večini se govori drugot o 67, ne o 65. Problem je ta, da v bistvu z demografsko sliko tako kot je, ko smo imeli generacije, recimo mojih staršev, 35 tisoč, 36 tisoč, 40 tisoč rojstvo na leto, zdaj imamo generacije 15 tisoč rojstvo na leto in prihajamo v situacijo, kjer bomo v bistvu z obstoječim zakonom, z hitrim izhodom iz trga dela, prišli na enkratno situacijo, kjer je zadeva 1-1, se pravi en aktivni prebivalec na enega upokojenega. In to ne bo zdržalo. To nikakor ne bo zdržalo dolgoročno, če se zavedamo tega, da je nekoč bilo to razmerje 1:3. Sigurno država lahko nekaj naredi s stimuliranjem delovnih mest z visoko dodano vrednostjo, ker so potem prispevki plače, prispevki toliko višji. Ampak v bistvu na dolgi rok z vidika moje generacije, jaz sem star 32 let, jaz si ne znam predstavljati tega, kako bom lahko ob ustvarjanju svoje družine, skrbel krati še za 2-3 upokojence, mislim, da to enostavno ne bo vzdržno. In zaradi tega smo LDS-u prepričani, da pač je treba narediti sistem tak, da je vzdržen in da je pregleden in da je korektno do vseh ravnakih in ostalih. In druga stvar, o kateri se veliko govori, da je pokojninske reforme, je v bistvu ta problem, kjer smo v LDS-u v bistvu pristali na dejstvo, da se v bistvu pri odmeri upošteva 30 oziroma 27 let, pa mislim, da lahko 3 leta lahko daš podmeni. In tukaj bi rad rekel še nekaj. Ne? Mislim, da se v naši družbi vsi zavedamo problema razno raznih oblik izkoriščanja socialnih transferov, ki ti jih država nudi. Oziroma vsi se zavedamo, recimo, problema nekega dela, naprimer, če si sposobim primer samostojnih podjetnikov, ki si prikazujejo najnižje možne dohodke, iz tega se v pokojninsko blagajno seveda zliva toliko in toliko manj denarja. In enostavno, če želimo resnično fair reformo in če želimo fair zakon, smo LDS pripričani, da je tudi fair, da dobiš približno toliko, koliko se vplačajo, zaradi tega za 27 leti nimamo nikakršnega problema. Ob tem bi pa rad upozoril, da je zakonodajalec oziroma predlagatelj zakona ministrstva za delo, družino in socialo poskrbelo tudi za tisto skupino ljudi, ki recimo začenja delo prej. Recimo, ne vem, nekateri hodimo na fakulteto, začnemo delovno aktivno dobo pri 25, 24, 23 oziroma v Sloveniji, nažalost, v poprečju prve zaposlitve. 26 diploma, prva zaposlitev, pol 27, 28 recimo, ne? Ampak imamo pa ljudi med nami, ki so začeli delati pri 16 letih, ali pri 17, ali pri 18 in govorimo o delovnih mestih, ki so fizično zelo v bistvu zahtevna, govorimo naprimer o zidarskem poslu, o livarjih, o štorah in podobno. In ti ljudje nikakor ne morejo zdržati do 65 let in zato tudi ta zakon predvideva za njih
rešitve in prihodno obdobje. Se nam zdi, da v dani situaciji je pač to najbolje, kar lahko dobimo. Se nam zdi, da v bistvu ne sprejem tega zakona pomeni dražje odplačevanje obveznosti, ki jih ima država do tistih, ki so jih posodili denar. In ne nazadnje smo nažalost tudi prepričani, da vsaj jaz v svojem primeru ta reforma, če bo sprejeta, ne bo tista, po kateri se bo jaz upokojeval, ne bo tista, po kateri se bo upokojevala mlada generacija, ki se udeležuje te okrogle mize, ker mi se bomo upokojevali po nekih popolnoma drugih podlagah in na nekih popolnoma drugih osnovah, ker tudi ta reforma, nažalost, čez 15, 20, 30 let, po mojem skromnem mnenju, ne bo vzdržna.